Živijo, tokrat se vam oglašam samo na kratko, ker imam za vas eno sporočilo, ki se mi je nekako utrnilo v zadnjem, v bistvu danes zjutraj, ko sem vstala. In ko sem tako razmišljala, kako ljudje v bistvu težko si vzamemo čas za svoje čustva. Vedno nekako razumemo, ko si nekdo recimo ko se nekomu zgodi nekaj fizičnega v smislu fizične bolezni, ali če si recimo zlomimo nogo, ali imamo kakršnokoli fizično poškodbo, nekako vsi imamo razumevanje do tega, da je normalno, da pač potrebujemo čas, da se potem te stvari zacelijo, da si lahko vzamemo čas takrat zase, in nekako je to opravičljiv razlog za to. Ko pa so prizadeta in poškodovana naša čustva, ali pa bom rekla, ko je ranjeno naše čustveno telo, takrat pa nekako zmanjka tega razumevanja. Še vedno smo nekako v svetu bom rekla, kjer prevladuje ta moška energija, ko je treba pač stisniti zobe, pa iti naprej, potlačiti svoje čustva, vklopiti samo racionalni kljub temu, da telo sporoča na 1000 načinov, ustavi se, ne? In nas spravi včasih tudi v kakšno alarmantno stanje, pa ga nočemo slišati, pa videti, in si enostavno dovolimo biti v tem stanju, bom rekla, odcepitve od svojega telesa pravzaprav, ne? Torej nekako nočemo slišati svoje telo, odklopimo svoje čustva. Ampak nekako hočem z vami deliti ta uvid, kako je res pomembno, da si kadarkoli v dnevu, bodi si je to zjutraj ali med dnevom ali zvečer ali kadarkoli pač utegnete, tudi če je to med delovnim časom, tistih 5 minut, ko imate čas za kavo ali pa malico, da se usedete v miru za nekaj minut in enostavno mogoče samo dihate, zavestno dihate, naredite nekaj globokih vdihov in izdihov in se enostavno začutite. Da začutite, kaj čutite v tistem trenutku, kje ste v tistem trenutku in kaj potrebujete. In že taka enostavna vaja v dnevu, pač ta kratek trenutek lahko naredi veliko spremembo potem v nadaljevanju dneva recimo, ali pa v lažjem spanju, če naredite to zvečer, da boste dosti bolj, bom rekla, pri sebi zavestni, lažje boste tudi sprejemali mogoče odločitve, bolj trezno, bolj zavestno in dajmo čustvom svoj prostor. In vse to se začne z nami samimi, torej dajmo najprej sebi prostor in čas za vsa svoja čustva, pa tudi če je to nekaj minut na dan. Ne pozabimo nase in na svoje čustva, ker nosijo pomembne informacije o tem, kaj naše telo potrebuje, kaj naša duša potrebuje in kaj naj bo naš naslednji korak, da se poravnamo, bom rekla, za svojo potjo, za svojim namenom in za svojo pravo energijo. Tako da, evo, to bi bilo eno kratko sporočilo za danes, nekako sem mogla to deliti z vami. Upam, da vam bo prišlo prav, sicer pa vam želim prav en lep dan, ali pa če poslušate zvečer, en lep krepčilen spanec. Lepo se imejte.